Z nami je Katja Spetič. Katja, na domačem igrišču ste si krog pred koncem zagotovili matematični obstanek. Ste veseli? Ja, seveda. Smo se tudi malo bali, ker smo tvegali zadnji set, ker smo upali, da bomo končali kaj prej, samo je šlo dobro. Nasprotnice smo jih nadigrali potem na koncu in je šlo vse. Škoda za ključne trenutke, recimo v prvem in četrtem setu, ko ste popustili nekoliko na mreži, predvsem v končnici. Ja, tudi v ostalih setih, samo smo se potem zbrali. V tistih dveh setih je šlo, kot je šlo, nismo bile zbrane in se nam to tudi večkrat dogaja, samo bomo treba še delati na tem. Ne? In samo, mislim, da vse skupaj šlo v redu in upam, da bo šlo tako še naprej in tudi za naslednje leto in naprej. Zdaj tako lahko odpotujete v filme Veneto z lažjim srcem. Ja, nedvomno.